predstavljam vozilo Opel Mokka za 70.000 prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lomec brez korozije, brez poškodb. Zadaj levo z metim blažilnik. V odličnem stanju. Zadnja prema je nepoškodovana. Zadaj desno z metim blažilnik. V tehnično brezhibnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Zaščite podvozja na desni ter na levi strani sta nepoškodovane. Spredje levo roka, končniki, mašeta ter zmetenje. V odličnem stanju. Spredje desno roka, končniki, mašeta ter zmetenje. Vse odlično ohranjeno. Sprednji odbijač. Brez praski, brez poškodb. Platišče, spredje levo, je nepoškodovano. Pneumatika leti za leto 2021. Z 6 mm profila, prag na levi strani vozila je nepoškodovan. Platišče, zadaj levo, je nepoškodovano. Pneumatika leti za leto 2021. Z 6 mm profila, zadnji odbijač. Brez praski, brez poškodb. Platišče, zadaj desno, je nepoškodovano. Pneumatika leti za leto 2021. Z 6 mm profila, prag na desni strani vozila, brez praski, brez poškodb. In še platišče, spredje desno, je nepoškodovano. Pneumatika leti za leto 2021. Z 6 mm profila.